Če kdo mogoče ne ve, se po letu ob 6 zjutraj res ni glih najbolj zbujati, ampak mislim, da se bo danes splačalo. Ker sem klasično tukaj eno uro prezgodaj, vam v bistvu lahko razložim, kaj se sploh dogaja. Nekateri oziroma verjetno celo večina od vas ne ve, da zadnji 2 leti sodelujem s športno redakcijo Radia Vala 202 in Valovce nas je Pop TV v bistvu povabil danes, da se lahko pridemo ogledati trening MotoGP dirke v Špilbergu v Avstriji. V bistvu enega od nas in Valovci so zbrali mene, tako da hvala. Hvala tudi Pop TV-jevcem, ker so ne glede na to, da so kao konkurenčna televizija nas povabil. Jaz se seveda z veseljem grem, upam, da bom lahko čim več zanimivih stvari tam posnel, da bo se tudi vi uživali v temle videu, da se naučim mogoče malo tudi vlogati, ker tega definitivno nisem navajen, tudi moj telefon tega ni navajen, ker ni glih najnovejši, ampak bomo probali čim boljš nekaj skup spacati in gremo v Špilberg. Sem spet nazaj doma v svojem naravnem okolju, pred tole kamero, ne pred telefonom. Včeraj se mi zvečer res pač ni dal posnet zaključka tegale videa. Ja, priznam, sem len, to ste verjetno tudi že dojeli v teh letih, ko snemam tele videe. Ampak bi pa na hitro vsem povedal, kaj sem od včerajšnjega dneva jaz odnesel. Recimo to, da jaz glih vlogat ne znam, predvsem ne znam snemati kakšnih dolgih dobrih vlogov, ampak mogoče se še naučim. Pa tudi to, da je Valentino Rossi še vedno daleč najbolj priljubljen dirkač v karavani. Pa tudi to, da se je z Marquezom dejansko nemogoče slikati, ker je po tiskovni konferenci ušel še hitrej, kot konkurenci na progi. Mislim, tip je dejansko ušel, še pred njim en ratal telefon sploh iz žepa ven potegant in to je razlog, zakaj Marqueza ni v tem mojem vlogu, ne zato, ker sem kakšen navijač Rossi ali pa kaj drugega, ampak tip je preprosto to hitro šel, da za to ni bilo možnosti. Tako da probal sem ga posneti, ene trikrat sem ga videl čist na hitar, preprosto mi ga ni uspel posneti in se zato vsem Marquez fanom malo opravičujem. A da zdaj nadaljujem stvarmi, ki sem jih včeraj odnesel, recimo to, da si niti predstavljati ne moreš, koliko to dejansko gre v hitar, dokler tega ne vidiš v živo. Mislim, jaz sem res videl samo ene barvne pike, ki so letele mem. To so norci, ko grejo to hitar. In tudi to, da so približno toliko glasni, kakor so hitri. Taki li čepki za ušesa ti pridejo tam zelo prav, ker vam bom dal zdaj recimo en primer. No, to je samo en motor, pa to še niti ne MotoGP motor. Predstavljajte si 20 takih naenkrat. Ja, pa tudi to sem dojel, da se v pedoke res plače in če imata šanso za to, ampak vsem pa ne kupovati kart za to, probajte jih nekje dobiti, če se pojavi šansa, tako kot se meni izkoriste, ker sem zvedel, da to karto, ki smo jo mi imeli včer, zanjo plačaš ponovat tam okoli 700-800 evrov, tako da tok dober pa vsem ni. In ob vsem zanimivem dogajanju sem na konc same dirke oziroma treninga gledal dost malo, zato sem jo tudi dost malo posnel, pa tudi to je dost krivo, da je bilo v pres centru za ston za jest in kaj jaz vidim za ston hrano, mi koncentracija dost hitro pade. Še zadnja stvar, ki sem jo pa odnesel, pa je, da so MotoGP dirke res snemane iz milijonih kotov in je tukaj potrebno velike organizacije, velike discipline in res vsa čas delavcem, ki delajo tudi na tem področju, da mi dobimo ven tak prenos, kot je na televiziji. Za konec pa bi se rad zahvalil še enkrat tudi Pop TV v kanalu Valo 202, da sem mi sploh omogočil ta včerajšen ogled treninga. Ni bila sicer dirka, ampak meni je bil ne glede na to včerajšen dan prav top.
Videl sem stvari, ki si jih v življenju nisem predstavljal, da jih bom videl. Od pres centrov do pedokov, do raznih dirkačev, do proge. Vse to nam je razkazal tudi Gaber Kržišnik, tako da hvala tudi njemu. In če dobim še enkrat tako priložnost, jo bom seveda izkoristil in pa zraven tudi čim več posnel, da boste imeli od tega tudi vi kaj. Tako da to je to, upam, da ste v tem današnjem malo drugačnem videu uživali. Če ste, lajkite, spodaj komentirajte v bistvu karkoli hočete komentirati. Naročite se na moj YouTube kanal, zapomnite si, da nobeno mnenje ni napačno, je le drugačno in adijo!